Kolikokrat se oglasijo športniki pri vas v pediatrični kliniki? Je to bolj pogosta praksa? Mi imamo na naši kliniki pravzaprav različne goste. Poleg športnikov tudi klovne, ki prihajajo enkrat tedensko, pa druge organizacije, ki prihajajo pač iz različnih namenov. Glaven namen je pa ta, da otrokom popestrijo bivanje v bolnišnici. Na ta način, na nek način vplivajo tudi na to, da je njihovo zdravljenje pa bivanje krajše, lepše. Hkrati pa je tudi to promocija njihove dejavnosti na nek način, v tem primeru športa, hokeja, športne dejavnosti na splošno, ki je za otroke seveda zdrava, dobra in jo je treba spodbujati. Katerih gostov se pa otroci najbolj razveselijo? Pravzaprav vsaka stvar, ki se dogaja na kliniki, je za otroka dobrodošla. Športnike imajo seveda radi, ker to gledajo na televiziji, se nekako identificirajo z njimi, poskušajo biti podobni, pa se mogoče tudi navdušijo za to. Ampak tudi klovni, ki prihajajo enkrat tedensko, so dobrodošli in jih imajo radi. So takšna srečanja, kot je tale, kar pogosta v hokeju? Ja, bi lahko rekel, da so kar pogosto. Lani smo recimo skoraj celo sezono obiskovali vrtce po Ljubljani. Danes pa smo prišli prvič, vse za mene bilo prvič, no, tudi v Maribor, v bolnišnico. In kakšen je odziv mladine in otrok? Se pogovarjate, kaj za soigralci? Ja, odziv je kar dober, no, mislim, da otrokom to všeč, da je malo razbremenimo, ne, vsak dan jih razveselimo in damo kakšna darila. In vaši vtisi, glede na to, da je to danes vaš prvi obisk? Meni se zdelo super, no. Da sem bil tudi v domačem mestu na obisku. Pa tudi zanimivo je bilo, no, z otroci malo se podružiti.